vedeli, draga družba, da podoknice še vedno obstajajo? No, ne samo, da obstajajo, iz leta v leto širijo večjo prepoznavnost. In o podoknicah in o marsičem zanimivem bova zdaj spregovorila že z mojim gostom v studiu. Z mano je Franc Pestotnik, podokničar. Dobro jutro in dober dan. Dobro jutro, Ljubica. Ti tukaj sediš, tebe pa mlajko skopelo. Ja, lejte, tako je to. Oddaja je na prve mesto, potem šele mleko. Mlajko. Rekli ste, Franc, da niste najbolj jutranji tip človeka? Ne, jaz sem nočen tip, ne. Ker je dobrega, se dogaja po noč. Ne. Ja, tako ste rekli, ne. Naša oddaja je pa zjutraj. Kaj zdaj in to pomeni? Zdaj gre v poslo tisti, ki so dobro služil. Tisti hodijo v postelijo, da dobro služijo. Dobro, bova pustila to, ne. Franc, vse stranski ste moderator, ste igralec, ste podokničar, ste TV voditelj. Preden se dotakneva torej vaših podoknic, dajva najprej razčistiti, kdaj ste dejansko začeli vašo medijsko pot. Je to bilo tam nekako okrog 85. leta bolj javno. Sicer sem jaz že prej te stvari počel. V gledališču sem igral, v Šentjakobskem gledališču sem igral 6 sezon, recimo. Imel sem svojo humoristično skupino, prvi A razred. Z njim smo šli na koncerte iz naših krajev, potem je bila ena oddaja Pokaže, kaj znaš, po Sloveniji smo veliko kružili. No, 85. 86. leta nekako me je srečal Franc Kompare, povabil k ansamblu Marela in takrat sem vzel tole nošo. To je iz Velike planine. Tako. In zanimivo, to nošo mi je dal moj pokojni tast. Od njega je samo še klobuka, ostalo sem že zamenjal in rekel, glej, dobil boš hčerko bo veliko stroškov. Ja. Morda boš pa s tem klobukom, ki je zaslužil, da boš lahko vse to preživel. In tako je tudi res. Tako bodi tako. 28 let ste že podokničar, obiskali ste že veliko podoknic širom po Sloveniji, tako v manjših krajih, kot tudi velikih krajih, ne? Ja, moram reči, da sem en redkih Slovencev, ki pozna Slovenijo res v detalje. 28 let, vsako leto, mislim, 27 let, 8 krajev obiščemo in potem še razna snemanja, nastopi na prireditvah, tako da Slovenija mi je poznana. In Slovenija ni tako majhna, če jo hočeš spoznati v detalje. Je zelo velika in seveda tudi zelo lepa. V katerem delu Slovenije pa bi lahko rekli, Franc, da so podoknice najbolj popularne, najbolj razširjene? Ja, moram reči, da je to Prlekija in Pomurje in Prekmurje. Tam smo bili največ do zdaj. V vseh teh letih na podoknicah, ja, največ smo bili tam. Najrajši smo pa tam in tam se tudi največ dogaja, kjer raste ena lepa roža, to je vinska trta. In ker trlje so pa prijazni, dobri, srečni, veseli, moram reči, in zato se tam veliko krat tudi ponavljamo. Da so se podoknice torej odhranile že 28 let, to je verjetno znak vašega dobrega dela, ne? Tudi to, pa veš kaj še, mi na vsaki podoknici vključimo tudi ustvarjalnost domačega kraja. Predstavljajo se domači ustvarjalci, folklorne skupine, razni aktivi kmečkih žena, potem pokažejo številna stara orodja, ki so že pozabljena in jih prinesajo izpod kozovcev spet tam na prireditveni prostor. Potem razni domači harmonikaši, pevci, vse to se pokaže in pokažejo del svoje kulture, svojega bita in to je tisto, kar mi povežemo skupaj v eno podoknico in gotovo je to tisto, kar drži. Drži. Pa sicer veste, mora biti, odkot korenine samih podoknic? Da greva na začetek? Ja, recimo. To je bilo že v raju, ki je Adam Evo gledal, pa jo je tam potisnil jabolkom hecova. Ja, podoknica ima men, da fun punco usvoji. To ni tako, kot danes, ko imate te tabelce pa telefone, hej, bejba, prid se bova mečken džingi-džangi. Včasih si mogel fun se pomatrati, polojtre in je mogel biti saj 6-krat tapen, da jo je enkrat kušno. A zastopaš? Kako je pa danes s tem še vedno enako? Danes se pa sploh nakušujejo. Lik zanč mi je napravila, pa s tem tam mladom ni nič, nobenega veselja, nobene radosti. Prav, te prvo je predsagal, potem dva pira spije, kad dva pira spije, ne pa ne znemo. Tako da moram reči, edina dobra generacija smo še mi. Ok. Pustimo zdaj generacije. Daj vas se, Franc, malce dotakni tele vaše noše. Rekli ste, da je iz Velike planine vsebuje torej tale velik klobuk, ki je značilnost nečesa, ne? Ja, lejt, pastirji so imeli velik klobuk zato, da jih je varoval pred soncem in pred dežem. Potem so imeli kakšno torbo, da imamo malce noter, pa tako srajco, hlače, nogavice, cokle, lesene, so tam, to je ovčka. To je ovčka. Kako se reče tej torbi? Borša?
Borša je, lej, očka je, lej, sem tukaj spredje, veš, da sem vedno na nagorkam. Lej, kole, kaj pa imate kaj v tej Borši, Franc? Kaj ja, se kaj najde? Danes, ker je ta otrok zgodaj vdajo, nimam nobene tiste flaške, drugače pa tukaj noter eno zadevo z Velike planine, aha, temu se reče pisava. Aha. To je pastir imel, da je odtisnil na tak sirček, ki ga je naredil v obliki ženske prsje, ne? Aha, aha. To rečemo, rečejo trniči in potem on otis naredil in potem je poznala ona, da je to on in ko je prišel z planine dol, je to dal, jo pogledal v oko, a veš, in morda dobil celo en cmokl. Ja, mašina. A ti lahko še povem, ker me mnogi sprašujejo, kako pride do teh podoknic, lahko to razložim? Seveda, izvolite. Ja, vsako leto, tudi letos je razpis v nedeljskem dnevniku, no in če bi kdo še želel, da pridemo v vaš kraj, naj napiše Kopitarjeva 2 nedeljski dnevnik za podoknico nedeljskega dnevnika, not napište, v kateri kraj ne pridemo, potem kontaktno osebo, pa katera punca naj bi to dobila in potem vas pokličemo in zagotovo pridemo, morda celo v tabor. Morda celo v tabor. Ja, moj tast je župan, ne, mogoče zdaj le gleda in verjamem, da je zdaj za ta mlado naredil, za ta mlado. Ja, mogoče ne bi bilo slabo, če bi naš, ne, ta mlad splezal gor po lojtri, ne. Ja, zakaj pa ne? Ja, in kakšno lepo zapel. Sicer pa izbira pesmi glede podoknic je vseeno kakšna je, vse, ne? Lahko je tudi Mlajko mlajko. Lahko je tudi mlajko. Ja, mogoče pa res. Ali pa srčki v omaki, ta je tudi dobro. Ja, to je tudi do, ta je tudi do. Tam je pet, okrek 11, kadar je malca, takrat se spomnim na srčki v omaki. Na srčki ali pa želočki v omaki, ja, bi tudi šlo, ne? To tako, ali pa jetrca v omaki. Tako je, ja. Do poroke pa sam na roke. Tako je. To je za našo generacijo velav. Do našo generacijo do poroke, ne, zdaj to, a veš, to je, da je to že stvar se hitrejše razvija. Res je, ja. Bodi tako, bodi tako. Kaj pa sicer, Franc, če greva še nazaj malce na vašo nošo, klobuk sva obdelala, boršo sva obdelala. Cokle, lesene. Cokle še nisva obdelala. Lesene, lesene, tako, cokle. Tako. Zdaj sem jih ene pet parov zamenil in težko dobim koga, da jih naredi, ne? Aha. Ker jih je kar težko narediti, so posebne iz Velike planine. Potem imamo pa pastir, tu imam jaz tu doma, ampak to za večje prioritve dan gor, je, se reče, kakor plašč bi rekli v Ljubljani, reče, meče rečemo fejšek, je iz sredice Ljubija Lipe, ja. Taki trakovi ali pa pangelci so natako natrgani, potem jih skupaj lepo zložijo in to zvežeš in daš potem gor. Potem jih moraš nekaj preparirati, a ne? Neko so jih, veš kako to, namočili so jih v gnojenco, ne? Ja, to je bilo. Potem jih je dal ven, jih je posušil, prav in potem si šel tak po vas. Ali si dišal? Dišal pa si. Za vami je pa bilo, ne? Vonjal, ali kako? Še z danes, še za to pravimo pastirjam se kadi in se diši. Seveda. In to je prav. Je domači prav. Luft prija. Dec more po dec se dišati, ne? Res je. A veš, pridem v Ljubljano ven iz enega parfuma v drug parfum. Se so same babe okrog mene. Preden greva na oglase, Franc, povejte še samo to, ko ste splezali po lojtri, torej do dekleta, a vas je kdaj katera s kakšnim čebrom ali pa čebrom vode polila? Glej, dekle ne, kakšna ata pa kakšna mama. Me je pa enkrat v Koversadi v FKK kampo, ne, na turistu, je bila gor ena Nemka, to je bila gola podoknica. Me je pa s čem drugim pričakala, moram pa reči, bogata je bila obdarjena. Boga. No, o tem, kako je bila obdarjena in o tejle goloti, o podoknici in tako naprej, bova govorila še v nadaljevanju. Zdaj, draga družba, malce predahnemo, potem pa gremo enostavno v FKK. Dobrodošli nazaj v oddaji ob desetih. Ljubica, sem z vami in nisem sama, vsekakor da ne. Zdaj le naslednje minutke namenjamo FKK-ju. Ne? Verjetno veste, kaj je to. To je nudističen kemp na Hrvaškem. Ne? Malce o goloti bomo govorili, ampak v smislu tega, da je tam potekala tudi ene vrste podoknica, ne? Ki je Francu Pestotniku podokničarju še ostala posebej v spominu. Franc? Kako je bilo? Ja, nastal je pravzaprav hec. Moj prijatelj je imel tam pri Kolcovek in je potem, ko smo imeli dol dopust, kaj če bi tukaj naredili pod okenco, tam v tistem času je bil tam dol tudi en ansambel, odličen ansambel iz Maribora, Trim. In zmenjeno, dobili so eno turistko, Pupe je bilo ime, Nemka, stara je bila okrog 38 let, bogato obdarjena.
brez operacije. In smo se zmenili, da bom plezal. No, potem je rekla ona, da moramo, če bo ona gola, ne, ker je pač to tak, moram biti jaz, oziroma edino klobuk, pa cokle imam lahko. Drugač pa ne, sem rekel, ne, ne bo šlo, zakaj prej sem rekel, ker so klini vmes, jaz ne bom mogel plezati, bom tele kline potrgal. Da, ne. No, pa smo se zmenili, da je bil ansambl, pa jaz smo bili oblečeni, vse ostalo je bilo pa golo. In ko smo prišli v prostor, so naenkrat vsi turisti izginili, sem rekel, da smo ga pa polomili. Čez minuto nazaj vsi pretečejo, v svojih Adamovih oblekah, a ne, in imenih, in vsak ima svoj fotoaparat in kamero in vsi šlo za namo in to je šlo vedno večja skupina tam do tistega prostora, ne, kaj je bila ena restauracija, takole gor pleza in potem je začnem plezati, gor pa, me pa čaka ta pupe in kaj jaz gor pridem, ki so se odprla nebesa, aleluja, me takole lepo po bradici, a ne, se rekel, no vidiš, pa se je splačalo biti podokničar. Ja, to je bila čisto drugačna, moram reči. Tako da je kar fajn tale poklic podokničarja. To pa nasploh, lej, če lahko samo enemu človeku v življenju prineseš mehen veselja, si naredil veliko. Jaz imam to srečo, da ljudem prinašam srečo že toliko let, neposredno, v živo, toliko ljudi sem usrečil, toliko žensk je bilo srečnih, jokale so, ko sem prišel gor. Pa koliko so dejansko stare ženske, katerim pojete podoknice, recimo tista najmlajša pa najstarejša? Najmlajša je bila 8, najstarejša pa 104. In gospa 104 leta stara je bila verjetno navdušena, ko ste izlepili podoknico. Celo plesala sva in ona je imela največjo podoknico v Sloveniji, to je bilo v Prevaljah, igrali so ansambl Avsenik, še v originalu, v živo, in bilo je 8000 ljudi na podoknici. Cele Prevalje so bile angažirane, moram reči, neverjetno. Tudi Avseniki niso mogli verjeti, da se to dogaja, ko so gledali. Tako so mislili, da je to tam nekje malo pod oknem, bom jaz malo za mjavskov. In ko so videli, da je to velika prireditev, da godbe čakajo, da ob cesti so čakali, rože so metali, to je bilo tako kot osvoboditev. Jaz sem rekel, kot osvoboditelji smo bili. In so oni dojeli, kaj se je zgodilo. Ne? In potem je bila enkratna ponovitev. No, tista je bila res. Drugače pa vsaka po svoje je zanimiva, lušna in moram reči posod. Smo potem še povabljeni in ko se mi zgodi, da me sreča kakšna mlada punca, o, podokničar, ne lepša hvala, tako sem pa tukaj naredil prav. Hvala, ker ste moji babici naredil toliko veselja, še nikdar nisem bila toliko srečna takrat, ko ste vi gor plezal. No, lepo. Sicer pa, koliko podoknic številčno me zanima, pa ste že takole zapeli? 160. 160. Uradnih. Ja, potem je, mene vabijo še tudi tako izvan. Tako, ne samo po javnem ne, razpisu, tudi ne? Tako, za, ta bi za ženo, za rojstni dan, pa za punco in tako za taščo. In se med tednom zmenimo, jaz vzamem lojtro, harmonko pa... Splezate gor. Micka! In polepšate dan, večer, marsikateri ženski. Ja, ne? Ja, in naredim veselo vsem tam tukaj, ja, ker lepo. Vse tega manjka, veš, vse preveč je zapeto, zategneno. In če mi lahko, ker smo v tem, ti tudi kot pevka, recimo na odru, narediš nekaj veselja, ti si več naredila kot doktor. Ja. A si predstavljaš enega, ki pride čist bolan na veselico, pa tebe gleda gor, pa se mora zdrav biti, no. Ja, se upam, more, da se. Se mora biti zdrav. Odlično. Franci Serži, podokničar, 28 let, sva rekla, ampak eno presenečenje imate tudi za naše gledalke in gledalce. Nekje vas bomo spet videli v prihodnosti, ne? Ja. Tokrat ne v vlogi voditelja, ampak tudi v vlogi podokničarja. Ja. Kje in kdaj? Žanom se že kar nekaj časa dogovarjava, no in zadnjič sem mu nekako obljubil, da se vrnem v oddajo pod Židano Marilo, ne? Pod Židano Marilo se vračam. To Židano Marilo smo mi dva z Žanom začela leta 2002. Žan me je en dan poklical in rekel, en teden imava časa, da narediva koncept oddaje ime. Rekel, halo, ne dela se to tako. Je rekel, ja, pri meni se to tako dela. Potem sva se tist dan vozila po Sloveniji in se 12-krat slišala in sem mu jaz zdajal predloge imena. Ne, to je češka, to je češka, to je češka varianta. Na koncu sem mu rekel, kaj pa pod Židano Marilo? Je rekel, evo, stari, kupljeno. In potem konc tedna ekipa, jaz sem ansambl skupaj z Bobno in smo snemali tukaj v Ljubljani pri Mihovcu v eni gostilni, prvo oddajo, odmev je bil fantastičen in potem smo okrožili po Sloveniji, na kar smo se potem kasneje, ko preselili tudi, ko smo naredili, se naredila Golica, preselili k Jožovc, Hausenik, to je bila Golica tista, ne, ki je začela tam, zdaj nas mnogi tudi kopirajo, mi smo tam začeli to oddajo. In je bila razpoznavna oddaja, mislim reči, res, ljudje so imeli zelo radi, veliko glasbe dobre in tudi humor je bilo, tako da ja. Zdaj pa je rekel, a bi prišel noter, pogoji so sicer malo drugačni, ampak zaenkrat sem obljubil,
bom videl, kako se bodo stvari odvijale. Če bo šlo vse po načrtu, ga bomo sekali in pokali še kar nekaj let. Odlično. Tako bi lahko rekla, Franc, da ste vi idejni vodja in pobudnik same Židane Marele skupaj z Sebastijanom Artičem. Ja, ja, Žanom, jaz smo Žan rečem. Žan, tako, ja. To ja. 200 let za domače je Žan, Žan, ne? To je za takrat, javne pa Sebastijan. Ki mu še lese do križa. Še je bil bolj majhen, ne? Ne, on je mu čas lese do križa, da se pa križa, veš? Ja, tako, kar je direktor pa lasnik televizije, da se pa sam še križa. Da se pa križa. Joj, ja. Upam, da gleda in posluša. Ja, in je, in je, ja, to, to je bila njegova, da bi redno redil odajo, mi dva sva se zmenila in sva to naredila. Moram reči, da je bilo to eno dobro semo dane, torej že več kot 12 let. Zdaj s prekenitvam gre to po Sloveniji. Kdaj lahko? Sicer pričakujemo. Meni so zdaj povedali od ekipe, da bomo marca, tam začetku marca, da začne snemanje. Tako nekako imam jaz podatke. Jo. Mi se že veselimo. Sicer pa, Franc, ne bomo vas videli samo v Židani Mareli, tudi zdajle vas bomo kaj kmalo videli, tokrat pa v vlogi voditelja ali tudi v vlogi podokničarja. Oboje. Na tako imenovani tradicionalni prireditvi 30. Mengeška Marela. In zdaj imate priložnost, Franc, da povabite tudi vse gledalke in gledalce Golica na tole čudovito prireditev in malce več o njej nam zaupajte. To je najstarejša narodno-zabavna prireditev v Sloveniji, kjer se dogaja v živo. Pred 30 leti so štirje glasbeniki v Mengšu, ki so igrali v Švici, v Nemčiji, so odločili, da naredijo eno oddajo, eno prireditev, kjer bo več ansamblo. Do takrat še to ni bilo navadi v Sloveniji. In to je bilo taka euforija, da je bilo 5 predstav v 2 dneh. 5 predstav. No, kasneje je vsaka vas dobila že približno prireditev, je seveda malo usahano, a vendar še vedno 2 predstavi, sta to soboto v 5. in 8. 30. je tradicionalna, jaz sem za to prireditev pisal že tudi 10 let scenarije, bil moderator, humorist, tako da sem vesel, da sem tudi na tej obletni. Bo zanimivo, znani ansambli bojo tam, recimo Stopari, ki so bili največja legenda pred 30 leti, ki so bili najmlajši narodno zabavni ansambl, se bo spet zbral v originalu. Pa Alpski bojo tam, pa Oto Pestner, Ivan Hudnik, Julija Avbel bo. Spev, ja, gostje posebni bojo Štajerci, spev bojo Slaka pripeljali, tako da bo tukaj zagotovo. In pa seveda slavna mengeška godba in pa slaven podokničar bo tudi tam, torej v 5. in v 8. In ravno kar me je klical predsednik prav, če te bojo že kaj vprašali, nekaj vstopnic je pa še na razpolago. In kje jih lahko kupijo? Plitne boto. Ja. Kje lahko kupijo vstopnice? Franc? Melodija Mengeš. Tam, kakr monke delajo, pa tudi telefon, pa Google, to napišeš, Melodija Mengeš, tam dobite vstopnice, tako da tist bojo prišli, se bojo imeli fletne, to jaz obljubim. No, to vi obljubljate. Sicer pa deklino že imate izbrano, kateri boste zapeli pod oknico na 30. Mengeški Mareli? Ja, vsem v dvorani. Vsem v dvorani? In vsaki posebej. Pa ena bo zihar srečnica. O, kjera ne. Kjera tista, ki bo stala tamle na okno, ne? Pa tista bo, ti, ja? To mora pa še skrivno to stati, ne? Če so vse pa ne smem povedati, veš. Katero jih boste zapeli, recimo? A kjero? Ja. Lahko tudi kakšen delček zdajle v našo oddaji. A da bi kar zdaj tukaj pel? Ja, kar zdajle. Recimo meni lahko eno podoknico zapojete. Deklica, kaj mi lažeš? Ne lažem. Kljub temu, da sem blond in da sem ljubica, ne lažem. Se ne, zred blond. Kaj pa? Na televiziji. A ja, ja pa ne lažem. Televizija je privit, televizija je laša, veš. In sam privit je tole. Franc, vas malo heca. Nič ne heca. A lahko še nekaj naredim? Seveda, izvolite. Na oni strani bom enega pozdravil. Izvolite. 2 leti pa pojma. Tim, hello. Tim, to je moj vnuk. A to je vaš vnuk? Super, to je moj vnuk. Zdaj s Timom mama, zdaj, on že tu zdaj nastopa, že poje, že govori. Tako da naslednika imam, jaz smo zdaj to rešali. Lahko bi rekli, da se že im takole malce uči poklica podokničanja. Ma ne, ima že v krvi. Ma že v krvi. Kamorkoli greva, on pogleda punce v krvi že tudi. Jaz svoje gledam, drugačen letnik, on pa malo mlajše, kot to pride prav dedi baby. Ja, baby. Pravijo, da kri ni voda, to vedno ne, rada zvika, poudarim. Ne. Ne. Pri naškiš ni bila kri in kol voda, lahko je bo kakšen dober vin, ampak voda pa ne. Ne, sicer imate radi vino, verjetno po dolgi čas. Ja, in to vrhunsko. Katero? Jaz imam recimo Cabernet Sauvignon, zelo, zelo rad modro frankinjo, recimo tudi ta rdeča vina mi zelo pridajo. Ampak tudi Štajerska, recimo moram reči, so zelo dobra, sploh kadar da Štajer za njega. Kaj pa vam sicer dajo za pit, ko greste za pit kakšno podoknico? Ja, vino. Vino. Vino, vino in to veliko dobrega. Moram reči, da sem tudi spoznal vso kulinariko Slovenije, kamor pridem. Takrat se razni aktivi kmečkih žena združijo
in pečajo in pokažejo, kaj so nekoč pekli, kuhali podokničarju. In to vse se potem meni nalaga tukaj okrog levo, desno, veš. Ja, mora, ne, da vam ja, je noša prav. Ja, zgodovina, tudi zgodovina, veš. Franc, jaz vam želim vse dobro na vaši poti, tako na poti podokničarja, kot na poti vseh vaših stvari, ki jih počnete, ne, ste res en tak vse stranski. Tako da veliko uspehov še naprej, hvala, da ste prišli v našo studio in v našo oddajo ob 10. Vse dobro, sicer pa še enkrat lahko zdaj na konec povabite vse tiste, ki bi radi prišli še enkrat ponovno na 30. Mengeško. Marina. V soboto se dobemo, v petah ali pa v osmah, v Mengšu, v dvoran, znana dvorana je. V melodiji so še vstopnice, odlično bilo, sami dobri glasbeniki in pa seveda tudi podokničar bo. In pa slavna mengeška godba, ki letos praznuje 130 let. Dobrodošli v Mengšu, te pa hvala, ker sem bil lahko tukaj. Pa Mirki, da ne bo mlajku skapelo. Zdaj le grem pogledat, kako je, kaj. Hvala. Hvala, Franc. Ča. Takole, draga družba, če imate torej radi dobro glasbo, potem ne mudoma na 30. Mengeško Marelo, tam se bo pelo in igralo in luštno bo. Sicer pa, če bi radi presenetili dragi možje, ne, dragi moški, svoje dame, svoje žene, potem pa hitro kakšno podoknico zapet, da bojo le te vesele. Sicer pa oddaje ob 10. Se nadaljuje, ostanite z nami.